Vsi poznajo igro pepček. Nogomet in pepček sta zabavni igri žogo. Le da je v mestu veliko lažje igrati pepčka, saj potrebuješ samo žogo in otroke, ki vrcajo žogo. Pravila pepčka so, da si dva ali več igralcev podajajo žogo z namenom, da jih pepček oziroma igralec v sredini ne ujame. Naše pravilo je ravno obratno. Cilj igre je žogo zadeti igralca v sredini. Polje je v obliki kroga s premerom 5 metrov. Ko je igralec v sredini zadet, si mesto zamenja s tistim, ki ga je zadel. Če bi se kdo hotel z nami igrati, bi ga z veseljem sprejeli. Pravi!